ti gre bolj za celodnevno, bolj dnevno, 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 začeli smo zelo zgodaj, zjutraj smo se dobila pol sedmih, šla pohodok, smo ga dala usta. Dobro je bil. Vozimo se pa. Starim dobrim Passatom, to je še zadnja generacija avto, ko ne ve, da mora kaj crkniti. Ja, ne crkne, pa da se obuje. Ja. Le, kupili smo ga leto 2006, 2004 letnik je, za pesa voziti. Verim je, to bi nam. Pa testo manj pa ti let na gumko, to pa hin prek daljnica. Ak, vam pokaže, kako hitro aktivira talaren tega Passata. Zaklenem, ali? To dela, to dela, to pa mahansko ne zaklene, naredi to. Tiho! Neko tako kombinacijo imamo, da bo zdaj Robi sam postavil ozvočenje. Dajmo, Robi, dajmo, Robi. Ker trbentača pač tudi vedno ne rabiš. Mi gremo pa na suho špila tako v stilu Murno. Jaz ne morem biti doma, baba kar naprej regla. Ohcet je pa tak, ura je 9 zjutraj, torej ob 9 je že zbor priženjeno, dansko bo ful čez dan ful aktivno, pol pa bi tudi malo prej zaključili z poroko, tak je pač namen in želja. E, tako zgodnji smo, da še lulna ni šla spat. To pa fajn. Trio Murne, pikni zdravno. Lej lumpe, ker vse so spili, samo jaz ne. Tu easy sedo, nem pa zamejo, da misli, da je easy froka. Pecek, ok, en šuk še naredim. Kuha, ja, normalno. Prej vlade, eno, ko bo kuhala. Prala, peglala. Nika in Leon, kaj je to ljubezen? Bilo kaj bo ta rekla, ne bo prav, ker ima svoj odgovor. Ami je bil že mnogo krat, ne da se več upasvova. Boris, to bo malo bolj diši kot tvoje štufe. Ja, čez druga. Da, čez druga. Hvala Lojta. Tam je Slovšek. Tako je v Uzenici, veš? Ne. Lepa cerkvica, taka fajno obnuljena, mala. Zdaj gre pa zares samo vino še postavljamo, da tako lepo ukrenčilo. Mišto, lepo vino. Mesko se lepo želim, Mišo, malo to zrihtamo. So nas prosili, smo rekli z veseljem. Še pijačo. Von znosimo. Evo, ko prišli izjo čas, bomo nekaj takega naredili. Če se gremo, se gremo, ne? Se gremo za res. Ki smo? Ki smo? Vsi! Ko si jo! Lekaj, kaj luči? Slovenski sponsor srčnih muzikantov Laško. Tu so! Poročni ples. Smo dobili, lej. Mi? Ja, lej. Smo mi gar.
Ja. O, Vanja, ja sem kaj Vanji danes povedala? Larisa ima dopust. To, Vanja! Vanja vedno priskoči na pomoč. Dvignala folk kar na mizo. Vsi so plesali. To? To, jaz pa srčne. Bom rekel taka ful fajn poroka, tako taka, no, ampak tudi ta je v bistvu, bi bila po sebe zanimiva, ker smo zelo zgodaj zjutraj začeli obdajati, smo bili že priženi, no, ne? Planirana tudi, da je tako lepo zvečer zaključimo, otroci grejo spat. Kakšne spomine se bo vama najbolj obdržala ta poroka? Lepo, zelo lepo spomine. Res, da. Teda jaz tudi rečem, da res ful fajn. Uloče pa nam je bilo. Nisem pričakoval, da bo zdaj, kaj smo dan 24. augusta, da bo taka vročina, netar v... Špirali smo pa zdaj, kje je v lokaciji? Bohorč. Imamo ful fajn klimo, no. Zdaj da... A bom pomahali? Pahamo, to v redu. Super. To manj posnet, a ni cool? Nisem na Camaro. A ni odklejen? Evo ga. A gremo nazaj realnosti. Pa si ni slab. Stara, dobra, mrha, veš. Opa, še nekaj je poroke konce. Jaz sem sicer vabil na eno 60-letnico privat zadeva. In ura zdaj... 10:30, še moja žena tu. Pa je malo pozdraviti. O, kar neko kulski avto. Patrol. Pozdravljeni. Hud, ja? Hud. Ti je to vidiš? Ja, ja.